Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tudi v novem tednu lepo pozdravljeni v tedenski izdaji Televizije Celje. Tudi danes, tako kot vsakič, imamo za vas pripravljene pogovore z zanimivimi gosti. Seveda boste več izvedeli, ko boste ostali v naši družbi. No, jaz v moji družbi pozdravljam že prva dva gosta, to sta direktorica Slovenskega ljudskega gledališča Celje, gospod Tina Kosi, dober večer. In pa Kristjan Koželj iz osrednje knjižnice Celje. Kristjan, tudi vam lepo zdrav. Lepo zdrav, Ivo. Danes bomo govorili o enem projektu, ki ga pripravljate seveda v novi gledališki sezoni, to bo meseca septembra. Govorili bomo bolj konkretno o gledališki šoli za mlade. Mogoče, gospod Kristjan, kaj bo gledališka šola za mlade ponujala, kdaj se bo začela? Gledališka šola, ki jo skupaj v sodelovanju pripravljamo v osrednji knjižnici Celje in Slovenskem ljudskem gledališču Celje, in jo bova nekako vodila s Tino, bo ponujala mladim eno tako celostno pogled v proces gledališkega dela, v gledališki kreativni proces in jim bo nekako od začetka predstavila najprej teorijo gledališča, osnovne pojme, zgodovinski razvoj gledališča, potem se bomo lotili konkretno seminarjev gledališkega govora, gledališkega giba, mogoče kakšnih borilnih veščin. In potem od februarja do junija bomo pripravljali končno produkcijo, s katero se bodo udeleženci na koncu šolskega leta predstavili. Vse skozi pa bo tudi enotedensko srečanje namenjeno delu po metodi Lee Strasberga, po kateri delam tudi sam. Kakšna je ta metoda mogoče? To je metoda, ki izvira nekako iz tradicije Stanislavskega, se pravi, gre za tako imenovani method acting, kot ga poznajo na Zahodu, in gre za pravzaprav neko celostno igralsko metodo, skozi katero nekako igralec pride do stanja oziroma do kreativnega procesa, v katerem določenih čustvenih stanj ne samo, da jih nakazuje, ampak jih dejansko kreira na odru. Tako da tudi na tem bo poudarek, se pravi, eno tako celostno gledališko doživetje za mlade. Gledališče poznajo, čeprav mogoče mladi, koliko ti na kosi, kako iz vaših izkušenj vidite mlade v gledališču? Jaz mislim, da mladi gledališče poznajo vsaj, kar se tiče osnovnih šol, je obisk zelo dober. Tudi nekatere srednje šole nas redno obiskujejo, se reče prav dijaki. Mi smo želeli v sodelovanju seveda z mestno knjižnico Celje vzpostaviti nek projekt skupaj. Se reče, da gre za povezovanje dveh javnih zavodov z področja kulture in ponuditi nekaj ravno tej najbolj občutljivi generaciji, za katero pa je mogoče res, da je tudi najmanj nekih področij, s katerimi bi se lahko ukvarjali. Vemo, da se marsikaj dogaja za najmlajše, pa za potem tiste v osnovni šoli. Potem pa, ko pridejo dijaki, preden grejo seveda študirati in praviloma v neko drugo mesto, so pa to neka leta, ko je v Celju morda res premalo ponudbe. Zato smo si želeli zanimirati ravno to skupinsko populacijo, da bi se nam pridružila. Seveda bo to namenjeno manjšemu številu dijakov, računamo, da bi skupina naj štela tam do 8 članov. Moram pa reči tudi, da sem jaz pred nekaj leti imela izjemno pozitivno izkušnjo, ko smo ravno tako preko delavnic srednješolci potem ustvarili tekst na to predstavo in na to še film To ti je life, tako da nekaj izkušenj z dijaki že imam in moram reči, da so bile izvrstne. So zelo hvaležna skupina, ne, dijaki. Samo dati jim je treba možnost, verjetno. Težko bi govorila o hvaležnosti. Mislim, da je treba na nek prav način z njimi stopiti v kontakt. Ta način je pa gotovo neposrednost, odprtost, brez blefiranja, da vidijo v bistvu vse začutijo, koliko si ti na eni strani pripravljen dati, toliko seveda potem oni tudi na drugi strani dajejo ogromno. Hkrati pa so to seveda, moramo vedeti, stvari, v katere nihče nikogar ne sili. Tistega, ki ga zanima, lahko pride, če ugotovi po dveh tednih, da ga to ne zanima, lahko tudi odide in ne bo, ne vem, neupravičenih ur, kazni ali česarkoli. Mi se seveda želimo poglobiti v neko delo, morda bo ta smer kasneje za nekatere, tudi študijska smer mora biti, in jim preprosto odpirati svetove, če jih zanimajo. Nič prisilnega torej, absolutno nič. Samo vse na bazi lastnega znanja oziroma želje po pridobivanju tovrstnega znanja. Kristjan, 8 dijakov, torej v eni skupini,
se zna zgoditi, da bo več gledaliških skupin oziroma več skupin nastalo, če bo naval? Zdaj, za začetek smo vsekakor rekli, da bomo naredili prvič eno skupino, ja. Tako da se zadeve utečejo, da vidimo, kako smo dejansko tudi mentori obremenjeni potem s tem, koliko časa lahko, ker namreč odločili smo se vsi mentori, da sodelujemo oziroma da delujemo v tem projektu brezplačno, da se odpovedujemo honorarjem, kar pomeni, da bo tudi gledališka šola za vse udeležence brezplačna. No, to je izjemen podatek, nepomemben. Se pravi, zaenkrat smo rekli, naredimo eno skupino, se ji posvetimo 100%. Tudi program te šole je zastavljen dvoletno, tako da bi bilo drugo leto nadaljevalno, mogoče z več poudarka potem na kreativnem pisanju tudi in s ciljem, da bi nekako udeleženci v drugem letu ustvarili lasten tekst, ki bi ga potem dali na oder. Tako da zaenkrat smo rekli, ena skupina, pa tista temeljito. Načeloma, če bi se to dobro prijelo, bi gledališka šola vsako leto verjetno sprejela novo skupino. Tako je, bomo videli seveda, kakšen bo odziv dijakov, potem pa moramo vedeti seveda, da dijaki, ko končajo četrti letnik iz Celja, praviloma odidejo. Mm-hmm. Bodi si v Ljubljano, bodi si v Maribor, bodi si kam v tujino. Tako da v vsakem primeru vemo, da se te generacije zamenjajo in potem vedno zazeva nekakšna praznina. Potem se pa čez nekaj let to spet spremeni in to mislim, da je zdaj že tretjič, da poskušamo nek to vrsten projekt v Celju peljati. Vedno so, ko je bila neka generacija, ki jo je zanimalo, smo leto ali pa celo dve skupaj lahko pač delali. Dobro peljali, ne? Potem pa so odšli na študij, potem pa nekaj časa ni bilo nikogar, potem pa se ponovno vzpostavi pa tako naprej. Tako kot živi, ne, vse skupaj generacije, ne, imajo tudi generacije svoje poglede, svoje želje, ne, in pride vmes kakšna, ki da prednost predvsem čisto drugim stvarem. Predvsem pa moramo tudi mi imeti občutek, da k nam res pridejo, ker jih to zanima. In ne zato, ker bi jih na kakršenkoli način kdorkoli hotel siliti, ne mi, ne starši, ne šola. In potem seveda, ko se to naše skupno delo prekine zaradi objektivnih razlogov, ker je normalno, da če nekdo čez teden pač ni v Celju, da tega ne more biti, potem pač ostanejo neki lepi spomini, neka prijateljska srečanja kasneje in tako naprej. In morda, če prinese spet kdaj v prihodnosti. Seveda. Podobno srečanje. Seveda. Tako. Kristjan, a je treba imeti veliko igralskih izkušenj, da se lahko udeležimo te šole ali ne? Ne, absolutno nobenih igralskih izkušenj. Tudi zato smo se odločili, da ne bomo delali audicije, kjer bi, ne vem, v stilu sprejemnih izpitev na akademijo ali kaj podobnega. Ker namreč seveda vsaka izkušnja je dobrodošla, ni pa v tem primeru pogoj, ker smo rekli, začnemo res z nule, s črte. Smo se tudi odločili, da bomo selekcijo tokrat opravljali malo drugače med prijavljenimi kandidati in sicer na podlagi motivacijskega pisma. V teh predstavitvenih brošurcah, ki jih bomo poslali na šole, ki bodo dostopne v gledališču in v knjižnici tudi, smo nekako zapisali mladim navodilo, da naj ob izpolnjeni prijavnici priložijo približno eno tipkano stran dolgo motivacijsko pismo, v katerem se predstavijo. Predstavijo seveda svoje izkušnje z gledališčem, z odrom, mogoče s kamero, ukolikor jih imajo. Predvsem pa, da nam povejo, zakaj si želijo biti del te gledališke šole. Mislim, da je to ena praksa, ki sem jo jaz v kakšnih mednarodnih projektih že zasledil in vem, da je tudi v tujini dost pogosta, pri nas mogoče ne, ampak tokrat smo se dejansko odločili, da damo prednost neki iskreni želji pred mogoče res nekim pedigreju, proti nekim izkušnjam. Ja. Se pravi, iščete svetle ljudi, pozitivne ljudi, ne, ki so se predvsem željni moramo vedeti, učiti. Ne, da tukaj ne gre zdaj za to, da bi mi morali izuriti profesionalce ali pa ljudi, ki bodo stali na odru, ne vem, opera ali drame. To ni profesionalna šola. Gre za to, da je to v bistvu neke vrste obšolska dejavnost, ki ti pa seveda zelo odpira obzorja. Hkrati pa vsi, ki smo se s tem ukvarjali v mladosti, lahko rečemo samo, ali si človek za to, ali pa nisi. Ker nekomu se zdi najprej fajn, o, gledališče, super, bom šel zvečer,
zvečer, malo pa to. Ko pa potem vidi, da je to že dvakrat, trikrat, štirikrat na teden, naprimer pred produkcijami, vikend od jutra do večera, potem se pa dosti krat zgodi, da tudi ta želja zelo hitro mine. Je pa res, da mogoče včasih tako, da tudi tisti, ki so najbolj talentirani, imajo pogosto toliko drugih obvez, ker so to hkrati ljudje, ki so bodi si ali v športu, ali v plesu, ali v glasbeni šoli, ki že igrajo po orkestrih, da se nam je seveda zgodilo tudi to, da je nekdo bil preprosto preobremenjen. To pa tudi ni v redu, ne? Ja, takrat se pač mora odločiti, čemu bo dal prednost in to je nekako tako, tudi prav. Tako. Dopise boste poslali po vseh celjskih srednjih šolah, verjetno, ne? Čeprav lahko tudi se kdo udeleži iz drugega kraja, ampak kot smo se prej pogovarjali, problem je kakšen prevoz, ne? Oziroma malo je treba logistično tudi pogledati, da bo stvar izvedljiva. Ne? To je res, javni prevoz v Celju na okolici je za eno besedo katastrofalen, tega mislim, da ni nikjer. Tudi, kar opažam pri recimo generacijah, je to, da jaz se spomnim, da so nas, naši starši, brez težav vozili, hodili iskati zvečer, po noči, za vikend med tednom in je bilo to normalno. Danes pa se mi zdi, da je tega manj in jaz sem pogosto naletela na situacije, kjer so dijaki nekaj želeli, ampak preprosto niso mogli, ker javnega prevoza ni bilo. Staršem se je pa tudi zdelo, da pač je to, da bi hodili po nekoga ob 11. zvečer med tednom zguba časa. Škoda. Dobro, kje pa bodo lahko dobili dijaki še več informacij? Tako, se pravi, prva stvar, kot smo jo že dvakrat omenili, je tale brošurca, ki jo bodo dobili v roke na šolah, v knjižnici, v gledališču. Seveda pa bo gledališka šola najavljena tudi na spletni strani tako knjižnice kot tudi gledališča s pripeto različico tega letaka v PDF, ki si ga bodo lahko tudi sami stiskali doma in potem izpolnili prijavnico, pa potem ti redni kanali Facebook, seveda pa lahko tudi kadarkoli pokličejo, pošljejo mail. Vprašajo, karkoli jih zanima. Dobijo dodatne informacije. Dovolj informacij bo. Začenja pa se torej v septembru. V oktobru. V oktobru. Dobro, se pravi v jesenskem času. Zdaj, ko vas že ravno imamo tukaj, vas bom še malo povprašala, kaj počnete zdaj na vašem področju, na hitro, kaj pripravljate zdaj v teh dneh. Kristjan, v osrednji knjižnici Celje, imate kakšen večji projekt, ki ga želite izpostaviti, izkoristiti priložnost morda? V osrednji knjižnici Celje pripravljamo izjemno kvaliteten in pester nabor dogodkov v začetku poletnega časa, se pravi konec maja in v začetku junija. In sicer kot prvo pripravljamo brezplačni cikel štirih gledaliških predstav v Lapidariju. Gre za predstave, ki so nastale v produkciji igralskega studija Bratov Vajevec v Ljubljani in to je prav ta studio, ki goji metodo igre po Liju Strasbergu. Šlo bo za štiri avtorske priredbe tujih tekstov, v vsaki nastopita največ dva igralca oziroma igralki. So eni taki enourni sladkorčki, ampak res, res kvalitetne predstave. Tako da vabimo vse gledalce srede v maju in v juniju in potem še 1. julija so rezervirane v osrednji knjižnici Celje v Lapidariju za gledališko dejavnost oziroma za gledališki ciklus. Seveda pa pripravljamo tudi nekaj zelo odmevnih koncertov, tako bosta 28. maja nastopila Tone Kregar in Jernej Dirnbek iz Midva, pa potem 4. junija Gau Giurin. V Lapidariju bomo letos tudi gostili festival jazz in pa 18. junija še koncert Celjskega plesnega orkestra Žabe. Zelo pestro in zanimivo bo zelo. V poletnem času oziroma v stopu v poletje. Lepo. Tako. Kaj pa v Slovenskem ljudskem gledališču? Zdaj verjetno sezona že končana, pa že gledate na novo? Tako je. Mi smo ravno v prejšnji petek imeli zadnjo premiero in smo začeli že z enim novim študijem, ki ga počasi končujemo za naslednjo sezono. Dva pa začnemo čez 10 dni.
In sicer bo na sporedu SLG Celje v naslednji sezoni moč videti avtorski projekt Jerneja Lorence in Matice Starine Učene ženske in sicer po motivih Molierovih učenih žensk. Potem bomo delali na mali sceni sodobno kanadsko komedijo Dokler naju seks ne loči v režiji Ajde Valcel. Temu bo sledila nova komedija Vinka Möderndorferja z naslovom Nostalgična komedija v režiji Borisa Kobala. Potem pa dva teksta Nobelovih nagrajencev in sicer najprej Harold Pinter Varovano območje v režiji Janeza Pipana in pa od Gerharda Hauptmana Rose Berndt v režiji Mateje Koležnik. Vidimo, da imamo zelo pester nabor in tekstov in režiserjev. Za otroke bomo pripravili pekarno Mišmaš Svetlane Makarovič, hkrati pa bomo tako kot že prejšnja leta naredili abonmajček tudi za otroke, kjer si bodo lahko naši najmanjši gledalci ob naši Sneguljčici ogledali še štiri druge predstave in sicer Zverjasca iz Lutkovnega gledališča Ljubljanskega, Žogico Marogico iz Lutkovnega gledališča Maribor, pa Gulliverjeva potovanja iz SNG drame Maribor in gledališko Bombonjero iz SNG drame Ljubljana. S predopisom bomo začeli 1. junija, trajal bo vse tja do 24. junija. V predopisu seveda posebej opozarjam na dodatne ugodnosti, ki jih nudimo samo v mesecu juniju in vabim vse, da se nam pridružite na naših gledaliških deskah in v naši dvorani v prihodnji sezoni. Hvala lepa obema za tokratni pogovor. Zanimivo je bilo, z veseljem torej vas spremljamo še naprej in vabljena še kdaj v naš studio. Hvala lepa. Srečno. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa kmalu v našem studiu pozdravljamo že našo naslednjo gostjo. O njej z njo bomo več govorili o dobrodelnem projektu, ki ga pripravljajo. Z nami bo Marijana Kolenko. Tako, Marijana Kolenko je zdaj v naši družbi. Dobro večer, Marijana. Dobro večer. Danes bova govorili o zanimivem projektu, o nekakem združenju dobrodelnih organizacij, ki se pojavljajo na Celjskem. Slišali bomo, da ste vzeli tudi kakšno iz drugot, ne? Še se vam je pridružila. Govorili pa bova o projektu dobrodelne tržnice. Že drugič letos ste jo pripravili oziroma v lanskem letu prvič. Tako. Podobno v tem času, ne? Letos drugič, 9. maja. Marijana, vas pa bomo malo več povprašali kot vodja projekta Dobrodelna tržnica. O čem pravzaprav gre? Malo nam opišite lanski najin pogovor, ko sva predstavljali Dobrodelno tržnico. Ja, res je. Preteklo leto, torej smo nekako zasnovali, da je prišel čas, da se na enem mestu združimo vsi humanitarni klubi, ki delujemo na celjskem področju, torej ali v mestu Celju ali tukaj v okolici. Namreč do tega povezovanja v preteklosti ni prihajalo na takšen način. Klubi smo seveda sami zase veliko delamo, veliko ustvarjamo na različnih projektnih področjih, tudi zbiramo zelo veliko finančnih sredstev, da potem pomagamo naprej, pa vendar se nikoli nismo predstavili takole na enem mestu. Zato je bil namen prve dobrodelne tržnice, predvsem, da se najprej mi povežemo, tudi spoznamo med seboj člani vodstva in pa predvsem drugi namen, da se tudi na enem mestu predstavimo javnosti. Namreč javnost tako parcialno pozna posamezne klube, kot smo Rotarici, Lionsi, Podmladki, Lionsov in Rotaricov, Soroptimist, ampak da bi pa lahko doživeli to združbo ljudi, ki so pripravljeni seveda v tem okolju nekaj več narediti, se pa nikoli ni zgodilo. In tako je nastala ideja, jaz sem bila preteklo leto predsednica Rotary kluba Celje in kot predsednik imaš vedno eno svojo vizijo, kaj bi lahko spremenil, kaj bi lahko izboljšal in tako je nastala tudi ta ideja. Ko sem poprašala tudi ostale klube, so bili vsi za to in tako se je rodila lanskoletna prva dobrodelna tržnica, absolutno, ker smo bili vsi zelo zadovoljni, da smo v mestnem središču pripravili en izjemno lep dogodek. Namreč ne samo to, da smo na stojnicah ponudili marsikaj, tudi kulturni program smo pripravili, klubi so predstavili svoje bogate dejavnosti in aktivnosti, smo si obljubili, da bomo prihodnje leto ponovno prišli v mesto in to se je letos tudi zgodilo. Smo pa želeli torej to seveda nadgraditi, lani smo namreč zbirali vsak klub za svoje potrebe,
potem smo pa rekli, kaj pa, če bi to bil en zaščitni znak tudi za en skupni projekt in tako je nastala ta ideja za letošnjo drugo dobrodelno tržnico. In kako je lanska uspela, kako je uspela letošnja, čeprav letošnja nekako še ni zaključena oziroma ta projekt, ne? Ja, lanskoletna je, zato smo tudi, ko sem rekla, ker je bila tako uspešna in smo vsi ugotovili, da je tudi super, če se mi spoznamo med seboj in prepoznali smo vrednost povezovanja. To je najpomembnejše. Tako da nikomor ni bilo odveč, da je bil v mestu in se je pojavil. In seveda, ko smo šli v drugo dobrodelno tržnico, smo rekli, ta pa mora dati nek presežek. In ta presežek se je rodil v tej ideji, da bi zbirali za en skupni namen, torej za skupni projekt. In seveda, ker smo mi pač bili pobudniki te tudi ideje, smo nekako razmišljali, da kaj se jim ponudimo klubom, kaj je tisto, kar bi mogoče lahko bil en skupni naš torej projekt v prihodnjem letu. In tako, ko smo se pogovarjali z Lionsi, s Soroptimistkami, smo ugotovili, da se vsi strinjamo, da naredimo nekaj dobrega, ampak to za več ljudi, kot se temu reče. In zato smo se povezali z Splošno bolnišnico Celje, z novim urgentnim blokom in tako je nastala ideja, da bi s to tržnico pričeli z velikim projektom, to lahko rečem, da je to velik projekt, z veliko akcijo zbiranja sredstev za mobilni ultrazvok. In to se mi zdi, da je dejansko druga tržnica nam prinesla in je tudi pokazala, da smo dali dober nastavek, torej v soboto tej veliki akciji. Kako pa boste nadaljevali? Gre za zbiranje kar visokega zneska, ne? Tako je. Lahko rečem, da imamo v ponedeljek že en takšen krizni sestanek, mislim ta, v pozitivnem smislu, sestanek, torej s predstavniki tudi Splošne bolnišnice Celje, kjer bomo dogovorili na kakšen način, seveda bomo tudi v prihodnje pristopili k zbiranju sredstev za to akcijo, je pa to res velik zalogaj. Pogovarjamo se namreč tam nekje med 30 in 40 tisoč evri, ki bi naj stal takšen mobilni ultrazvok, pa vendar menimo, da je to dosegljivi cilj. Namreč nakup takega aparata absolutno zahteva res veliko napora in pa seveda veliko aktivnosti v ozadju, da bomo zbrali ta denar. Namreč zadali smo si, da bi nekje v enem letu le uspeli zbrati ta denar in zelo, zelo upamo, da bomo lahko ob tretji dobrodelni tržnici lahko rečemo zaključili to akcijo in tudi uresničili letošnji cilj. Hkrati pa seveda si izjemno želimo, da bomo zdaj za tudi vašo medijsko podporo, pa ne samo televizije Celje, ampak tudi širše, res nagovorili ljudi. Namreč želimo si toliko, kaj ti sami ne bomo vsega zmogli, ker imamo tudi svoje lastne projekte po klubih, ampak vsi smo pripravljeni pa nadaljevati s to akcijo in si res želimo, da bi ljudje prepoznali tudi tisti, ki se z nami sicer družijo, ki podpirajo naše dejavnosti. To so donatori, sponzori, podjetniki, pa tudi mogoče tisti posamezniki, ki jim je vredno, ne vem, mogoče dati 10-20 evrov, veliko prispevajo s tem, sami se pa mogoče temu lahko odpovedo. Tako da bomo zagotovo tekom prihodnjega tedna že tudi, lahko rečemo, sporočili način zbiranja sredstev tudi v prihodnosti. Tako da to je bil pač začetni korak, in sobotna tržnica je naredila uspešen korak, lahko rečemo. Super. Tako da smo tudi res bili slišani in ljudje so slišali za našo akcijo. Zdaj si želimo pa samo toliko še, no, da mi najprej pripravimo torej sistemsko, na kakšen način, da pripravimo seveda tudi poseben račun za zbiranje sredstev, kajti želimo pa res, da se absolutno za vsak evro, ki bo prispel prav za to akcijo, tudi ve. Vsak posameznik, vsako podjetje, namreč to smo si pa zadali, saj vsi klubi res dejansko smo tudi zavezani visoki etiki. In mislim, da smo tudi to dokazali v preteklih letih in da je tudi to naše zaupanje in pa ljudi v naše, ki nam zaupajo, tista najboljša popotnica temu prvemu koraku v to veliko akcijo. Kje pa vas lahko naše gledalke, gledalci, ki bi morda želeli pomagati, spremljajo, omenili ste, Marjana,
da bolj konkretno, kako, na kak način boste povedali, kje pa lahko pričakujejo takšne informacije? Na spletnih straneh naših klubov zagotovo. Mi takoj, ko bomo tudi potem videli, kdo vse bo sodeloval, potem tudi v nadaljevanju akcije, namreč eno je bila ta sobotna tržnica, kjer smo podružili ves zbran denar in je to, bomo rekli tako, to je seme, za to veliko akcijo in smo se tudi vsi strinjali, da seveda absolutno smo dobro posejali, ne? Kajti v končni fazi smo zbrali le čez 1000 evrov iz take tržnice in se mi zdi, da je to krasen začetek, ampak to je bilo samo iz tega. Mi bomo zagotovo tudi kot štart dali še, smo se pogovarjamo, da bi še nekoliko povečali ta sredstva, da bi bila štartna osnova, torej kot polog na ta račun, poseben račun nekoliko višja, tako da bo dobra motivacija še za vse ostale, seveda kolikor bomo zmogli v tem trenutku in to bomo tudi na spletnih straneh objavili, pa kot sem rekla, zagotovo bomo naprosili vas medije, da bomo tudi obvestili in da bodo lahko prebrali, kam lahko, ko bomo imeli račun ustvarjen, kam se bo lahko nakazalo, pa seveda to leto bodo določene akcije tudi namenjene prav temu. Vsak se bo potrudil po svojih močeh, da bo povabil torej, svoje sponzorje, ki radi priskočijo na pomoč. Tudi vsak klub ima bogato mrežo v ozadju, torej tudi iz podjetniških vrst, ko verjamemo, da bodo zagotovo slišali naše povabilo in verjamem, da s toliko bogato mrežo, da bomo res v enem letu lahko uresničili nakup našega mobilnega ultrazvoka. Ta vaš cilj, ne, ki ste si ga zadali. Marijana, vedno to poudarjamo, ko imamo v naših gosteh kakšnega predstavnika humanitarnega kluba. Ljudje mislijo, da sej, če ne morem prispevati, ne vem, 100-200 evrov, pa raje nič ne prispevam, ne? Poveva, da je kamen na kamen, ne? Absolutno. Želim razbiti ta mit o tem, da moram jaz sama prispevati toliko, ker tudi v končni fazi ne morem v enkratnem znesku, ker vsi, ki smo zaposleni, nekje imamo poprečno plačo, nekaj lahko daš, ampak mi smo tudi sicer že marsikaj tudi drugače počnemo daleč od tega. Ne govorimo o teh velikih vrednostih. Ne vem, v soboto, ko smo lahko povabili toliko ljudi, pa sem jaz tako ocenila na Krekovem trgu je bilo recimo 1000 ljudi približno, pa smo jih povabili, da naj pridejo, da imamo na drugi, v drugi ulici pa dobrodelno tržnico, pa sem mimo grede izračunala, če bi 1000 ljudi darovalo samo 1 evro, je to 1000 evrov. Tako. Če bi 1000 ljudi darovalo 5 evrov, je to namreč 5000 evrov. Namreč to, te števil ponavadi nimamo v očeh in ravno v tem je čar, da je to dejansko čisto vsak, ampak res prav vsak, ki zmore. Ne vem, v enem mesecu dati od svojega, ne vem, ali, ne vem, ali od plače, ali pa kakšnega drugega prihodka, res tistih nekaj evrov, da lahko zelo veliko prispeva. Da takšne akcije se delajo v bistvu, lahko rečemo, takrat, kadar ljudje vsi nekaj prispevamo, tisti, ki lahko, seveda, absolutno, da se ravno s tem zbira. Ne toliko, da dajo posamezniki, seveda, mogoče je nekemu podjetniku lažje dati 100-200 evrov, ker ve, da si lahko pač v nekem času to privošči, ampak gre pa za to, da lahko resnično vsak človek nekaj dobrega doprinese. Pa če tudi je to 1 evro, je 1 evro. Mi namreč peljamo tudi sicer v šoli kako tako akcijo, pa vedno rečemo, pogledajte recimo, ne vem, 1 evro, če otrok prinese 415 nas je, je to takoj en velik denar, ampak tako v bistvu ta, ne, ta pristop je zelo pomemben tudi za humanitarne klube in za take akcije, ki so širšega pomena. Da date vedeti, da ste veseli vsakega evra. Absolutno. Zelo, resno, to ni kar tako fraza, ampak res smo veseli tega, kajti vsak posameznik lahko ima tudi en dober občutek, da je nekaj prispeval. Vseh, zakaj mi vse to počnemo? Ravno zaradi tega. To je vzgoja na nek to je, način. Tako ne, je, prvič vzgoja je, drugič pa tudi ta res izjemna družbena odgovornost. Namreč jaz sem lahko družbeno odgovorna na različne načine in mi vedno znova poudarjamo, vsak državljan bi res se moral potruditi, da bi tudi, če ne more v denarju, mogoče z delom, če ne more z opravljeno aktivnostjo na drugačen način, ampak čisto vsak bi lahko nekaj prispeval za izboljšanje stanja. Kadar govorimo pa o pomoči za zdravljanje,
zdravje, ko smo lahko jutri tam, kdorkoli izmed nas, ne glede na starost, ne glede na položaj, potem pa se mi zdi, da je mogoče toliko bolj. Moralno, pa to, ne? Ja, tudi. Pa tudi ne želim tako trkati na to vest, da bi rekla zdaj, da je to tisto, kar preusmeri. Ampak čisto enostavno. Jaz bi si želela, da nikoli ne bi potrebovala ničesar od tega, ampak, pa verjetno ne, gledalci tudi, ampak kakorkoli, ko pa si enkrat v tem, se mi pa zdi, da je tako vredno, da ti lahko nekdo hitro pomaga, učinkovito pomaga in če lahko mi kaj k temu prispevamo, se mi zdi, da smo dosegli svoj namen. Tako, res je. Dosegajte še ga naprej. Vaš cilj, verjamem, da bo ne, uspešno dosežen pri tretji tržnici, torej se bo vse razkrilo oziroma verjamem, da bomo še takrat zelo, zelo veseli. Vmes vas seveda še povabimo v naš studio. Vaši projekti, kot ste omenili, ne, potekajo naprej. Humanitarni klubi na Celjskem, zdaj ste se v tej akciji združili, drugače pa vsak po svoje se trudi ne, za dobrobit Celja, okolice oziroma meščanov, meščank, otrok predvsem. Ne. Torej, če lahko ne, da zaključim s tem, ker se mi zdi, da je res vredno povedati, da dejansko med nami ugotavljamo, da ni konkurence, ampak da vsi želimo res oplemenititi naše okolje. Pa naj bo to oba Rotary kluba, ki deluje v Celju, torej Rotary klub Celje, Rotary klub Barbara Celjska, ki je tudi zelo uspešen. Potem so ženske soroptimistke, ki so izjemno uspešne in res imajo ogromno energije in dobrih idej. Potem so Lions klubi, kot je Mozaik, ko jih veliko krat vidimo v mestu, ko ponujajo in vmes zbirajo sredstva. Pa seveda Lions klub Celje, to je mešani klub, pa Lions Keleja, pa tudi naši podmladki, kar pomeni, da zelo poskrbimo. Res tako Rotaract klub pri nas, recimo pri Rotaricih in Interact, to so srednje šolci, ali pa Lejoti in pa Vitezi pri pri Lionsih, se mi zdi, da imamo en tak res zelo, zelo velik naboj, ko lahko nekaj naredimo. Pa morda, če še lahko k temu dodam, ni bilo zanemrljivo to, da je letos sodeloval tudi Rotary klub Sevnica. No, Namreč, oni so se odločili, da pridajo pogledati, kako te stvari zgledajo in so bili navdušeni. Bodo to prakso prenesli tudi v svoje konce? Ja, tako je. Zdaj tako, tam je sicer manj klubov v tistem koncu, smo pa rekli, bomo pa mi zelo veseli, ko bodo prišli še večkrat v Celje, ampak tudi mi zelo dobro z njimi sodelujemo. Sodelovali bomo tudi naslednjo 23. na vseslovenskem Rotary pohodu na Lisco, kjer je tudi humanitarnega značaja in bodo oni zbirali sredstva, tako da veste, to se vse plemeniti. In morda iz Celja se še samo toliko iz te tržnice. Leto se nam je pridružil tudi svetličar Dejan Šajn, kar je tudi zelo veliko in je daroval res ogromno tudi humanitarno, tako da so tudi oni prispevali in visoka zdravstvena šola, kjer so študentje dejansko tudi humanitarno poskrbeli za zdravje in za preverbo zdravja Celjanov in to namreč vse sodi v to že širjenje, torej te tržnice res tudi v na druga področja in neko drugo mrežo pokriva. Tako da res verjamemo, da bo tretja dobrodelna tržnica izjemna. Ob tej priložnosti pa dovolite tudi, da rečem hvala lepa marketingu mestne občine Celje. Namreč že drugo leto so podprli našo akcijo in se mi zdi, da zdaj smo se tako res slišali in ujeli pri teh prizadevanjih in jaz verjamem, da bo tretja še bistveno obsežnejša in, kot sem rekla, da bomo lahko predstavili naš izkupiček oziroma naš cilj. Tako. Hvala lepa, Marjana Kolenko, še enkrat za obisk v našem studiu in vso srečo še naprej. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa k nekaj reklamam, potem pa pogledamo, kako boste lahko športali v mestni občini Celje. Bodite najboljši piknik specialisti. Spare Ribs Barbecue le za 5,99 € in pijača AC tropski sadeži samo 49 centov. Tuš, vaš slovenski trgovec. Brez velikih zgodb. Brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda, oda, življenje jo hoče. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko?
Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Birobit z vami že 25 let. Potrebujete novo računalniško opremo, potrošni ali pisarniški material? Ob 25. obletnici poslovanja so za vas pripravili zelo zanimivo in ugodno ponudbo. Prav tako ponujajo najem multifunkcijskih naprav proizvajalcev Canon, Kyocera in HP. Za vso opremo vam v razstavnem prostoru pripravijo predstavitve, v servisno-tehničnih prostorih pa ponujajo tehnično podporo. Uredite si poslovanje gotovinske prodaje z blagajnami in programi za prodajo pred začetkom zakona o davčnih blagajnah. Z vami in za vas že 25 let Birobit Celje. Ta teden se Tuševi dnevi poceni nakupov končujejo z vikend bum ceno. Piščanec za žar le 2,28 € za kilogram. Se splača, ker se manj plača. Tuš, vaš slovenski trgovec. Spremljajte program televizije Celje na kanalih 673 Siol TV, 271 Telemach, 152 T2 in 306 Amis TV. Dobrodošli, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spet v našem studiju. Zdaj pa bomo, kot smo že povedali v najavi, malo več povedali o mesecu športa, ki se je v mestni občini Celje začel 8. maja. Vse do 7. junija boste torej lahko se udeleževali različnih športno-rekreativnih prireditev, ne samo udeležili, ampak v njih seveda se tudi preizkusili. No, v našem studiju pa pozdravljam že nocojšnja gosta, gospod Hasan Ibrič in Nino Cokan sta z nami. Dobar večer obema. Dobar večer vam. Nekaj bomo povedali o mesecu športa, kaj vsem torej ponuja ta mesec v mestni občini Celje. Gospod Hasan Ibrič, Športna zveza Celje je tisti glavni organizator, seveda pod pokroviteljstvom mestne občine Celje, v sodelovanju s kom še? S Fundacijo za šport. Tako. In kaj počnete, kaj boste ponudili? V mesecu športa do 8. do maja do 7. junija ponujamo pestro izbiro športnih, športno-rekreativnih programov, ki ponuja Športno društvo Slovenc, to se pravi koordinator Nino Cokan. In seveda brezplačne programe, kjer imamo 14 panog, ponujamo in strokovna predavanja. Tu bi lahko našteli šoloteka, nordijska hoja, potapljanje, plavanje, pohodništvo, borilni športik, kajakanu, aerobna vadba, vadba za starejše in cel kup drugih prilagojenih programov za vse skupine udeležencev. To se pravi plus 18, vsi se lahko rekreirajo. Do kamorkoli. Tako. Lahko zdržijo, a ne? Vse skupaj je brezplačno, čeprav razumem? Seveda, brezplačni programi so vsi brezplačni, torej te vodene vadbe, zagotovili smo zadostno število strokovnjakov, podprti so tudi strokovnimi predavanji, vsak ponedeljek imamo gostujoče predavatelje iz Fakultete za šport Primorske univerze in tako da lahko res ne samo rekreativci, tudi profesionalni treneri, športniki pridejo poslušati, ker so teme zelo zanimive. Šport je izjemnega pomena, ne? Če dalje bolj slišimo o tem, da se je treba rekreirati, športno dejstvovati, kljub temu, da tempo mogoče marsikomu narekuje drugače, ampak nekaj minut na dan se vsekakor najde, ne, v vsakdanji, ko Nino, ne vem, vi tudi, ne, kot profesionalni športnik, lahko rečemo, ne, se tega še kako zavedate oziroma verjetno tudi predajate naprej ljudem, ki malo pojamrajo, da bi pa nimajo časa, ne? Je v bistvu šport mi je sestavni del življenja, že odkar se spomnim, vem, da šport da za življenje eno disciplino, vzdržljivost,
To so pomembne vrednote, ki jih tisti, ki se športom nikoli niso ukvarjali, nimajo oziroma jih ne poznajo v taki meri kot športniki. Športniki vedno zdržimo dlje. In tu tudi otroci že dobijo neke navade, neko disciplino, navadijo se zmagovati, navadijo se porazov. To je vse del življenja in če grejo že v najmlajših letih skozi te procese, v bistvu niso zaviti v nek celofan, ko pridejo v realno življenje in so takrat že v bistvu pripravljeni na to, da se včasih treba jokati, včasih treba zobe stisnati, enkrat si pa zelo vesel, ko ti nekaj uspe, za kar si se trudil. Tako da v bistvu mi sledimo tem načelom in podarjamo pač zdrav način življenja in promocijo skozi šport in privabljamo ljudi vseh starosti na vse športne rekreativne prireditve, ki jih organiziramo sami in po sodelovanju z drugimi partnerji. No, slišali smo že, kaj recimo organizira športna zveza, Celje, kaj pa recimo športno društvo Slovenc pripravljate oziroma kaj ponujate v tem mesecu športa? Mesec športa je za nas v bistvu največji projekt v celem letu. Tu imamo v bistvu prireditve, ki so se že odvile, prireditve, ki še prihajajo. Začeli smo z tradicionalnim jurišem na Grmado, imeli smo že dogodek otroške teke Miš, knjižko in necove teke za te najmlajše. Imeli smo teke za vozičkarje, za osnovne šolce. Ta vikend spet začenjamo z otroškim malim urbanim gladiatorčkom, ki smo ga lani prvič poizkusno izvedli. Odziv je bil velik, letos je še večje zanimanje in to je v bistvu neke vrste overtura za glavni dogodek meseca športa, ki pa je urbani gladiator, torej ekipni izziv celjskih grofov. Tu je predvsem poudarek na team buildingu, druženju, ker je sodelovanje na dogodku mogoče samo za ekipe. 2, 3, 4, 5 in 10 članske ekipe se podajo na tri različne trase. Najkrajša trasa je 6 km, srednja je 12, najdaljša za tiste najbolj pripravljene 16 in udeleženci premagujejo različne ovire, ki so postavljene na ključnih, turističnih in pa pomembnih točkah, ki jih Celje premore. Torej, Celjski grad, mestno jedro, Lapidari, Herkolovo svetišče, mestni park, Špica, Savinsko nabrežje. Mi to vse skupaj zapakiramo v bistvu na najdaljši trasi v 35 do 40 ovir. To pomeni od preskakovanja ognja, plazenja po blatu, puzanja pod bodečo žico, vlečenja gum, preskakovanja gum, plezanja preko velikih sten, spuščanja po vrveh, prečkanja Savinje. Tako da imamo na Špici tudi spust po Savini z zračnicami od tovornjako. Tako da v bistvu tako, res naredimo eno... Tako, kot smo včasih delali, ne? Ko smo se vozili letih, po Savini z temi zračnicami, v bistvu to je neke vrste taka zabava. Naslednji vikend je v bistvu še bolj pester za nas. Tam imamo v petek nočni tek Celje, 5 in 10 km tradicionalno organiziran v mestnem jedru in letos je štart cilj pri Kinu Metropol. Poteka trasa enako čez center mesta ob Savinskem nabrežju v parku. V soboto nas čaka na jezeru triatlon, namenjen za tako za najmlajše, še akvatloni, starejše, triatlon za vsakogar in pa tekmovalce triatlon za slovenski pokal. V nedeljo pa en zelo velik kolesarski dogodek in sicer Koma kolesarski maraton. Štirje maratoni, tudi za tiste najmlajše, 2-kilometrski maraton, družinski 30, rekreativni 65 in za tiste najbolj pripravljene 110. En teden kasneje imamo pa še v bistvu edini slovenski dolgi triatlon, ki se pa začne v Celju, s plavanjem spet na Šmartinskem jezeru, kolesarjenjem do Logarske doline, do hotela Plesnik, in tekom 21 km znotraj Logarske doline. To so v bistvu ti naši najpomembnejši dogodki. Tu pričakujemo vse skupaj nekje 2000 udeležencev, minimalno. So prijavljene že tudi ekipe iz Hrvaške, na triatlonu iz 5 držav, rekreativci prijajo pa praktično iz cele Slovenije. Če na primer, ne vem, bi se ekipa Televizije Celje prijavila na gladiatorja zdaj, ki bo kdaj točno? 17. v nedeljo. 17. v nedeljo, se pravi v petek, Nino, pričakujete dež, ne? Bi bilo fino, če bi, petek je bi dež, se ga veselili. V bistvu že naročen, da traso razmoči, da bo vse skupaj bolj zabavno. V soboto mali gladiatorčki pripravijo
teren. Lahko prijo starši tudi pogledati, da bojo ovire videli, kakšne so postavljene. V nedeljo, v nedeljo pa potem. Pa ja. In če bi se ekipa TV Celja želela prijaviti, naprimer, kako to storimo, kako se ljudje prijavijo no, na vse vaše dogodke? Na vse naše dogodke se v bistvu prijavijo na spletni strani naši fatburn.si. Uh-huh. Na slogan je mi kurimo maščobe, pa vi. Uh-huh. Torej, mi v bistvu vsem želimo dati en zagon, da naredijo nekaj za sebe, ker s tem, ko prijo na naše dogodke, ne naredijo samo dobro za nas, da se deležijo družbo, ampak predvsem poudarjajo kvaliteto na sebi, si vzdignejo način in tempo življenja in se v bistvu tukaj skozi prireditve rekreirajo in naredijo nekaj dobrega. Uh-huh. Na vse dogodke se torej da na naši spletni strani prijaviti in pa tudi na dan vseh dogodkov so tudi možne prijave. Dobro, samo poiščemo vas. Kje pa, vse informacije pa torej na vaši spletni strani? Vse informacije so ne? Na spletni strani, dogodki so organizirani na različnih lokacijah, tako štarti kot cilji. Nekaj prireditev je v Lapidariju pri osrednji knjižnici, triatlon je na Šmartinskem jezeru, nočni tek, kot smo rekli, na ploščadi pri kinu Metropol, kolesarski maratoni so pred Ingradovo stavbo in tudi ta najdaljši triatlon cele Logarska dolina je tudi na Šmartinskem jezeru. Super. Vaše lokacije, gospod Hasan, pa kje približno in kako se udeležiti vaših dogodkov? Mi imamo objavljene spletne obrazce na spletni strani Športne zveze Celje in Mestne občine Celje. Pokrito je tudi od vaše. Cokana na njegovi spletni strani. To se pravi, vse se prepleta med sabo. Ste povezani. Tako je. Prijavnice so elektronske, so pa tudi meščani in meščanke dobili zgibanke po pošti, zraven računov za Simbio, tako da lahko tudi v pisni obliki se prijavijo. Lahko pa tudi pridejo na kraj dogodka, tako da lahko tam izpolnijo prijavnico, ni nobene ovire. Predvsem je pomembno, da se v čim večjem številu držijo tega, da mogoče spodbudimo tisto druženje med občani, da uporabijo to bogato infrastrukturo, ki je ponuja Celje. Od pohodniških poti do telovadnic, od dvorane Zlatorog, ne vem, plavalnega bazena, letnega kopališča, špice, ki je priljubljeno zdaj središče Celjank in Celjanov. In da vsi skupaj res naredimo nekaj za to Celje, da Celje ob 125-letnici res tako. Ostane športno mesto, tako je bilo, je in bo v bodoče. Upamo. Možnosti so, torej več kot odlične, ljudje ste tudi pripravljeni vsem nam ponuditi in prikazati, kako pravilno se udejstvovati v športu in kako pomemben je šport dejansko za vse naše življenje. Zelo pomembno pa je začeti pri tistih najmlajših, ne? Ja, najmlajši mi pokrivamo že skozi celo šolsko leto brezplačni programe, ki jim ponujamo in tam so res obiskano, letno so drži te programe, če 6000 otrok v teh objektih od plavanja, drsanja, badmintona, namiznega tenisa, borilnih športov, teka. Ponudba je tudi brezplačna za otroke. To je pa ekstra v mesecu športa še za tiste starejše, ko se ne odločijo, da bi šli iz stanovanja ali izpred hiše, mogoče ne najdejo motiva, da bi šli se družiti z someščani in to je namenjeno temu. Brezplačni programi so pa tudi povezani z tekmovalnim, to se pravi tisti, ko se želi udeležiti, najprej dobijo neka osnovna znanja, potem da lahko potem ne? Tudi tekmujejo in potem naredimo eno celoto, da to knežje mesto povežemo med sabo. Kar je edino pravilno. Tako. Nino, še enkrat mogoče povabiš vse naše gledalke, gledalce, naj pridejo, naj se udeležijo. Prej si že dobro povedal, kaj pomeni šport v življenju in da bi moral biti prisoten v vsakemu, ne? Jaz bi v bistvu res ob tej priložnosti se hvalil najprej županov, da je podprl ta projekt in vse te ideje. Jaz mislim, da ogromno naredimo za Celjane in s tem, da domačini, predvsem pa tudi iz okoliških krajev, pridejo na naše dogodke, jih podprejo na ta način, da se udeležijo dogodkov. Če se ne udeležijo, naj pridejo spodbujati tiste svoje prijatelje in pa tudi ostale, ki jih ne poznajo. Mi bomo dali vse od sebe, da dogodki uspejo. Seveda vreme tudi vpliva na naše dogodke, naročeno je lepo vreme, tako da vse te sestavine damo en kotel, zmešamo in jaz verjamem, da bo mesec športa tudi v prihodnje, vsako leto samo kvalitetnejši, večji in bolj uspešni. Edino za gladiatorja pa si želite malo dežja. Za gladiatorja je v bistvu na začetku naročen dež, na dan dogodka pa mora biti sonce, da bo tako, tudi več navijačev. Tako, hvala lepa obema. Smo zelo veseli, da se še tako naprej trudite. Hasan, kot ste omenili, ne, ob 125. letnici športa v mestne občine Celje.
veseli. Tako ne, je, letos je še en pomemben dogodek v celju, ko se dogaja, mogoče ni slabo Mence, javnim celjankam, da se odražijo košarkaško prvenstvo v 18, ki ga gosti letos Knežje mesto. In seveda bo išla letos še monografija ob 125-letnici športa v Knežje mesto. Seveda zaključna prireditev, ki jo bomo skupaj pripravili na atletskem stadionu, zaenkrat naj ostane skrivnost, vsebina bo pa tudi udarna zelo za zanimiva. Naše meščane. Dobro. Hvala lepo obema, veliko sreče in se vidimo, absolutno. Definitivno. Hvala, hvala tudi vam. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa še k zadnji rubriki tokratne tedenske izdaje. Načelnik upravne enote Celje Damjan Vrečko je tudi tokrat z nami. Dokdaj velja staro vozniško dovoljenje in koliko stane novo vozniško dovoljenje? Veljavnost vsakega vozniškega dovoljenja je zapisana na samem vozniškem dovoljenju. Za imetnike starih vozniških dovoljenj pa velja opozorilo, da bodo morali najkasneje do 30. aprila leta 2018 pridobiti vozniško dovoljenje v obliki polikarbonatne kartice, to je na predpisanem obrazcu v skladu z ustrezno evropsko direktivo. Ali je tudi za prometna dovoljenja predvideno, da bi se izdajala na kartici? Predvidoma do leta 2017 ne. Toliko v današnji tedenski izdaji, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje. Verjamem, da smo vam ponudili kar nekaj nasvetov in priporočil, kako preživeti prihodnje dni. No, preživite jih prijetno, v naslednji sredi pa bodite spet v naši družbi. Nasvidenje.